S Kitkom v svet pravljic. Njega dni je živel petelin, ki se je klatil po svetu. Spotoma je naletel na pismo. Pobral ga je s kljunom in prebral. Gospod Kokot, putka tutka, goska gospica, raca grofica, ptiček lišček, pojdimo na svatbo. Naš palček se ženi. Petelin brž vzame pot pod noge, a že po nekaj korakih sreča putko. Kam jo mahaš, boter Petelin? Na palčkovo svatbo grem. Naj grem še jaz? Če si v pismu, reče Petelin in bere. Gospod Kokot, putka tutka. Si, torej pojdiva. In tako sta obadva odrinila na pot. Nista dolgo hodila, ker srečata gosko. O, botra putka in boter Petelin, kam gresta? Na palčkovo svatbo. Naj grem še jaz? Če si v pismu, tudi ne, reče Petelin, odpre pismo in bere. Gospod Kokot, putka tutka, goska gospica. Si, le pojdimo. In gredo vsi trije naprej, pa srečajo raco. Botra goska, botra putka in boter Petelin, kam pa kam? Na palčkovo svatbo gremo. Ne grem še jaz? Če si v pismu. In spet bere Petelin. Gospod Kokot, putka tutka, goska gospica, raca grofica. Si, no, pa pojdi še ti. Čez nekaj časa srečajo še ptička. Botra raca, botra goska, botra putka in boter Petelin, kam pa kam? Na palčkovo svatbo gremo. Naj grem še jaz? Seveda, le če si v pismu. In Petelin spet odpre pismo. Gospod Kokot, putka tutka, goska gospica, raca grofica, ptiček lišček. Tudi ti si notri. In vseh 5 jih je odšlo na pot. Glej, pa srečajo volka. In tudi volk pa vpraša, kam gredo. Na palčkovo svatbo gremo, je odvrnil Petelin. Naj grem še jaz? Le če si v pismu. In Petelin je vnovič prebral pismo, a volka ni bilo. Ampak jaz hočem iti, je zatulil volk. In iz strahu so mu odvrnili. No, pa pojdi. Ko so spet naredili nekaj korakov, je volk nenadoma dejal. Lačen sem. Petelin mu je odvrnil. Jaz ti nimam kaj dati. Potlej pa požrem tebe. In volk je na široko zazejal in na vsem lepem pogoltnil Petelina. Ko so spet prehodili kos poti, je volk ponovil. Lačen sem. Putka mu je odgovorila tako kot Petelin in volk je pospravil še njo. In enako je storil z gosko in z raco. Zdaj sta bila le še volk in ptiček. Volk je dejal. Še sem lačen. In lišček mu je odvrnil. Tudi jaz ti nimam kaj dati. Tedaj pojem tebe. Volk je na široko odprl gobec. In lišček mu je sedel na glavo. Volk se je trudil, da bi ga zagrabil, a ptiček je letal sem in tja, skakljal z veje na vejo, potlej se je vračal in sedel volku na glavo in na rep, da ga je skoraj o pamet spravil. Ko se je volk dodobra utrudil, je videl, kako oddaleč prihaja nasproti ženska z veliko košaro na glavi. Koscem je nesla kosilo na polje. Ptiček je zaklical volku. Če mi rešiš življenje, ti bom postregel z rezanci in mesom, ki jih ta ženska nese koscem. Ko me bo namreč zagledala, me bo hotela ujeti, jaz pa bom zletel proč in skakljal z veje na vejo. Ženska bo odložila košaro na tla in ti boš lahko vse pojedel. In zares je ženska zagledala prelepega ptička in že stegnila roko, da bi ga ujela,
a je odfrlel. Odložila je košaro in stekla za ptičem. Volk je tedaj šel k košari in se lotil kosila. Na pomoč, na pomoč, zakriči ženska. Pritečejo vsi kosci, ta s koso, oni s krepelcem, pa planajo nad volka in ga pobijejo. Iz trebuha skočijo živi in zdravi, gospod Kokot, Putka Tutka, Goska Gospica, Raca Grofica in skupaj s ptičkom odidejo na Palčkovo svatbo.